pa to, kar spoštovana nevesta Katja Pančur, cenjeni vsi navzoči. Zakonsko zvezo bosta sklenila pred pooblaščencem upravne enote Kamnik Alešem Guličem in matičarko Jožico Globočnik. Z velikim veseljem smo se danes zbrali ob obredu, ki ima tisočletne korenine in v katerem bosta nevesta in ženin pred pričami pravno veljavno potrdila svojo odločitev živeti v zakonski skupnosti. Ljubezen vaju je povezala in pripeljala na novo pot življenja, življenja v dvoje in družinski skupnosti. Svojo odločitev sprejemata svobodno in s polno odgovornostjo za lastno srečo. Zato ta prelomni trenutek spreminja vaj način življenja in ga dela bogatejšega. Prinaša pa vama tudi nove pravice in nove dolžnosti, ki jih opredeljuje zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerjih. Ta med drugim tudi pravi: v zakonski zvezi sta zakonca enakopravna. Zakonca sta se dolžna vzajemno spoštovati, si zaupati in si medsebojno pomagati. Zakonca svobodno odločata o rojstvu otrok. Do otrok imata enake pravice in dolžnosti. Vsak zakonec si prosto izbira poklic in delo. Kraj skupnega prebivališča določata zakonca sporazumno. O skupnih zadevah odločata zakonca sporazumno. Za preživljanje družine prispevata zakonca v sorazmerju s svojimi možnostmi. Zakonec, ki nima sredstev za življenje, pa brez svoje krivde ni zaposlen, ima pravico, da ga drugi zakonec preživlja, kolikor je to v njegovi moči. Tako zakon. Se sliši ali malo? Ja.